Da se vrnemo malo v bolj teoretske vode. Gospod Brščič, aktualno vprašanje v zvezi z našo evropsko problematiko. Kako naj se Evropa sooči z vprašanjem zadolževanja držav in vračanja dolgov? To nas trenutno pelje, saj tako jaz to razumem, v neko monetarno krizo, razen če v tem trenutku zdaj zganjam paniko, boste vi popravil. Namreč jasno je, da vrednost ameriškega dolarja in evra danes ne sloni na ničemer drugem kot na dogovoru. Kako bo Evropa reševala to monetarno neravnovesje, ki ga je ustvaril v bistvu problem Grčije in drugih prezadolženih držav? Bojim se, da na francoski način. Kaj pomeni ta francoska bolezen? Nekaj fascinacija nad intervencionističnim delovanjem. To, kar se je zgodilo v zadnjih 14 dneh, je razlog za izjemno skrb. Namreč dejstvo, da je Nicolas Sarkozy svojimi, oprostite, mojim frankofobnim popadkom, slaboumnimi ukrepi prepričal celotno množico evrokratov, da so zbrali, oziroma vsaj potencialno zbrali 750 milijard in da je temu podlegla tudi vsaj do pred kratkim edini glas razuma v Evropski uniji, to je nemška kanclerka Merklova, me resno skrbi za prihodnost te denarne unije. Mislim, da gre za izjemno škodljiv paket, da je bila storjena velika napaka, da se Grčije ni prepustilo lastni usodi, da gre seveda za zavajanje ekonomske srenje, da država, ki ima tako stagnantno gospodarstvo, kot je grško, ki ima 115% javnega dolga, da bo v naslednjih letih lahko odplačala 273 milijard evrov. Ne bo jih. In v bistvu kaj se je zgodilo? V bistvu se je streznenje premaknilo približno za 2 leti, pri čemer bo glavobol čez 2 leti veliko hujši in bodo posledice pa resnično lahko usodne za prihodnost denarne unije. Mene kot, bom rekel, Slovenca, izjemno skrbi razvoj dogodkov, ker vodi, in ne bi se tu omejil samo na to ekonomsko dimenzijo, ampak mene pravzaprav bolj skrbi politična dimenzija, namreč gre za poizkus tega francoskega udejanjanja ideje o federalni Evropi. Se pravi, ne kot Evropi narodov, ampak utopitve v nekem federalističnem projektu. Namreč s tem, ko se je vzpostavil evro, so nacionalne države pristopnice, se pravi trenutno 16 držav, izgubile denarno suverenost. To ni nujno samo po sebi slabo, zlasti za države, kot je Slovenija, z izrazitimi slabostmi pri vodenju denarne politike. Podobno velja za mediteranske države s tradicionalno inflacijskemu napihovanju nagnjenimi centralnimi blankirji, ampak ta korak, ki je bil storjen prejšnjo nedeljo, pa vodi seveda v vzpostavitev centralizirane federalne Evrope, kjer bodo na oltar Bruslja poleg denarne suverenosti dana tudi fiskalna suverenost. Skratka, preden bo prišlo do velikega poka, ki ga je napovedala britanska bivša premijerka Thatcherjeva leta 2002 v svoji biografiji politični, da bo evrsko območje propadlo, ni napovedala kdaj, ampak da je pravzaprav to neizbežno in sam se tej napovedi pravzaprav pridružuje, bo prišlo do enih zelo negativnih političnih posledic, se pravi centralizacije Evropske unije in prav preseneča me mnenja mojih kolegov, ekonomistov, ki to pozdravljajo, se pravi poenotenje fiskalnih politik, poenotenje davčnih sistemov, to pa pomeni za tiste, ki razumejo tržno ekonomijo, pot v pogubo, ker to ne bo pomenilo, da se bo poenotilo pri najnižjih davčnih stopnjah, ampak prej davčnih stopnjah najvplivnejših držav in to je očitno danes Francija. In če pogledate seveda fiskalno strukturo Francije, je to prava katastrofa, pogubno za majhne države, ki so lahko v preteklosti privabljale
tuj kapital ravno z razmeroma ugodnimi davčnimi razmerami in seveda ta proces poenotenja fiskalnih politik bo, kot rečeno, po mojem imel za ekonomije, kot je slovenska, zelo žalostne posledice. Skratka, mislim, da smo v nekem zelo mrakobnem obdobju, ne samo v Sloveniji, ampak tudi širše, da se ta francoski napad na samostojnost Evropske centralne banke in pravzaprav derogiranje statuta Evropske centralne banke, ki kot izključni imperativ ECB-ja postavlja cenovno stabilnost, da se zdaj ta francoski pogled, da bi morala centralna banka poleg stabilnosti cen skrbeti tudi za gospodarsko rast, da bo to imel izjemno negativne posledice in prav čudi me, kako lahko Nemci to gledajo. Veste, da je pri Nemcih izjemna verzija do evra, da vkolikor bi prišlo recimo leta 1999 ob uveljavitvi evra do referenduma v Nemčiji, se Nemci nikoli ne bi odločili za vstop v evrsko območje zaradi tega, ker so imeli v Weimarski Nemčiji strašljive izkušnje z hiperinflacijo, ljubijo nemško marko, z veseljem bi šli zdaj nazaj, naprimer, pa jim je bilo to preprečeno. No, dobra stvar so bile zadnje volitve v Severnem Porenju in Vestfaliji, kjer je gospa Merklova doživela uničujoč poraz, se pravi, da je elektorat dal signal, da je dovolj tega popuščanja Francozom in da je čas za vrnitev k konzervativnim vrednotam, to pa je stabilnih javnih financ, brez proračunskih primanjkljajev in eliminacije javnega dolga.